Lep pozdrav in dobrodošli na še enem liveu Kripto dnevno. To je live, ki ga imamo vsak dan ob 9. zjutraj na Patreonu. In če to spremljate kasneje preko YouTuba in se mi želite pridružiti v živo, so povezave spodaj v opisu in pripetem komentarju. Poleg tega se pa priporočam tudi za kakšen všeček, seveda, če vam je to všeč in pa da še dodatno požene algoritem. Pa tudi ne se pozabiti naročiti na moj kanal, da ne boste kakšnega posnetka tega livea zamudili. Danes je sreda, 20. maj. In še vedno ni kaj dosti novega, kar se tiče kriptotrga. No, dajmo reči, ni kaj dosti novega. Tukaj se še vedno gibljamo v tej konsolidaciji, kot lahko vidimo na 15-minutnem časovnem intervalu. Bili smo kar preprodani, kar se tiče tega indikatorja, tako da ogromno ljudi je stavilo na nadaljevanje padanja, kar mene zdaj moti, je tukaj, da je začelo kar nekaj ljudi staviti na rast in bomo videli, če bo zdaj tole povod za nadaljevanje padanja, ampak nas zdaj bolj zanimajo višji časovni intervali, glede na to, da imamo tako neodločeno stanje. Tukaj imamo zdaj enourni časovni interval, kar se tiče Bitcoina in ja, možnosti se zdaj povečujejo, da smo mi tukaj naredili dno. Šli smo pobirati točno tole likvidnostno območje na okoli 76.200, tako da tole bom zdaj zbrisal in tukaj je kar precej ljudi stavilo na padec in stop losse imajo sigurno nekje pri tem vrhu na okoli 78.600 in bomo videli zdaj v kratkem, če bomo mi šli tole pobirati. Poleg tega smo delali tudi bikovsko divergenco, kot jo imamo označeno tukaj, kar se tiče RSI-ja. Zdaj, seveda, tale padajoča meja bi znala delovati kot odporna, ampak če jo prebijemo, potem lahko gremo pobirati to likvidnostno območje na okoli 78.700. Čaka nas še eno, tukaj zgoraj, na okoli 82.500, torej če bi mi nadaljevali z rastjo, je potem tudi večja verjetnost, da mi gremo pobirati še tole. V nasprotnem primeru, če pa nadaljujemo s padanjem, imamo tukaj spodaj že označeno to dvoje na okoli 75.000 in pa na 73.600. Tole sem mislil še pokazati, kar se tiče likvidacijskih območij. Tukaj sem naštimal na 2 tedna, da vidimo malo večji razpon in samo pogledajte to, kako tukaj zgoraj žari in to je točno tole območje 82.000 pa vse do 83.000 in ja, zdaj sicer spodaj jih imamo tudi nekaj, ampak če smo mi zdaj naredili tole dno, je potem tudi večja možnost, da gremo mi pobirati pozicije vseh teh, ki so stavili na padec. Poglejmo si zdaj še 4-urni časovni interval, samo toliko, da vidimo, kaj se kaj tukaj dogaja. Trend, kot vidimo, je še vedno nedotaknjen, še vedno očitno tukaj zdaj delamo višje dno. In bomo videli, če bomo zdaj tole rast nadaljevali. Poglejmo si zdaj še Ethereum. Tukaj 15-minutni časovni interval, sploh ne vem, če se ga splača kaj gledati. Tukaj lahko vidimo ogromno stav na padec. Čeprav Bitcoin je v zadnjem času postal kar pozitiven. Ampak mi glavnino zdaj spremljamo tukaj na 4-urnem časovnem intervalu.
dotikamo se trenutno zelo pomembne meje, to je tale naraščajoča meja. Če bi jo slučajno izgubili, potem to ne bi pomenilo nič kaj dobrega. V tem primeru imamo še ta likvidnostna območja, točno na 2000 in pa tudi tukaj na okoli 1960. In ja, v tem primeru bi mi potem lahko padali še naprej dol. Ampak dokler držimo to mejo, je še vedno v igri tale naš bikovski scenarij in to je, da naredimo odboj in končno mi že enkrat prebijamo tole mejo na okoli 2380. Samo pogledajte, kolikokrat smo jo zadeli, enkrat, dvakrat in tukaj se enostavno izgubi štetje, ker smo tolikokrat udarjali ob njo, ampak je nismo prebili. Tako da smo šli malo dol, zdaj vse je tukaj na tej meji. Od te meje moramo videti odboj. Če želijo biki naprej videti rast v ceni in ta prva meja, ki smo jo označili, tukaj je tudi kar precej likvidnosti vseh tistih, ki so stavili na padec na okoli 2450. In seveda, če nadaljujemo z rastjo, je potem ta prva meja na okoli 2800 in pa, ja, lahko gremo tudi gor naprej do magične številke 3000. Je pa tukaj situacija na 4-urnem časovnem intervalu, kar se tiče Ethereuma, izredno preprodana. To sem že večkrat ponovil. Jaz se ne spomnim, da bi bil kdaj Ethereum tako zelo dolgo časa preprodan. To pomeni, da ogromno ljudi stavi na padec in bomo videli zdaj. Mogoče imajo prav, mogoče bodo pa kaznovani in bodo njihove pozicije pobrane. Kot sem že omenil, ogromno je odvisnega zdaj od tega, ali bomo mi tukaj dobili odboj. No, kot lahko vidimo, malo smo že šli čez, ampak dajmo reči, da trenutno meja še drži, ima izredno cikcakasto situacijo Ethereum. Tako da, ja, če bo karkoli pomembnega, karkoli novega, bom seveda še dodatno obveščal preko Patreona, tako da, če se mi želite pridružiti tudi tam, kot sem že rekel, so povezave spodaj v opisu in pri 5. komentarju. In če vam je to všeč, se vsekakor priporočam tudi za kakšen všeček, pa da tudi dodatno požene algoritem. Komentirajte spodaj, razvijajo se zelo zanimive debate in tudi zelo rad podebatiram z vami. In pa ne se pozabite naročiti na moj kanal, da ne boste kakšnega posnetka tega live zamudili. In tako, jaz vam zdaj želim en lep dan še naprej in seveda se vidimo ponovno jutri zjutraj ob 9. Čau, čau.